Tadej, lepo pozdravljen. Dobar dan. Torej, novinarska konferenca je za nami, to pomeni nekje uraden začetek Bonace. Tako, to je uraden začetek Bonace, sicer je v medijih že bilo kar nekaj o tem povedanega, vse teče v najlepšem redu. Bonaca na polno dela do septembra, za nas ne bo počitnic in lahko povabim vse gledalce, da spremljajo dogajanje do takrat v navigatorju in pa v specialnih revijah namenjenih prostemu času. Kaj vse bo zanimivega za naše obiskovalce in obiskovalke, torej, oziroma za naše gledalce in gledalce, da bi se udeležili samega sejma? Veliko je bilo že povedano, ampak kljub vsemu, da se malo osveži ta informacija. Lahko ponovimo, ja. Bonaca je sestavljena iz večjih sklopov, se pravi nautike, karavaninga, kampinga, prostega časa, turizma. Letos bomo dali velik poudarek predvsem na turizem. V jesenskem terminu v Sloveniji ni bom rekel, specialnega sejma za turizem, je pa potreben. Več mednarodnih sejmov se po svetu dogaja na temo turizma v tem času in zaradi tega je ta odločitev, da turizmu namenimo dovolj prostora. Sploh tudi zato, ker je Slovenija res turistični biser. Ja, Slovenija je turistični biser in bom rekel, v jesenskem času moramo poudariti gore, smučanje, terme, wellness in vse to, kar Slovenija nudi. Torej, definitivno dovolj razlogov, da lahko naše gledalce in gledalce povabimo na septembrski sejem. Vsekakor, tudi jaz jih vabim septembra v Portorož. Hvala.